Gledate Temo dneva na Novi 24.tv. Z vami je Luka Svetina. Nocoj v Temi dneva. Začetek predsedovanja Republike Slovenije Svetu Evropske unije so sinoči obeležili na pravličnem Bleskem otoku s premiero baleta Povodni mož. O prednostnih nalogah Slovenije v naslednjih 6 mesecih danes z državnim sekretarjem v kabinetu predsednika vlade dr. Igorjem Senčarjem. Zaradi prepočasnega cepljenja v Sloveniji cilj 85-odstotne precepljenosti, ki bi pomenil, da bi se izognili tretjemu valu epidemije, po mnenju vse več strokovnjakov ni več dosegljiv. V studio prihaja minister za zdravje Janez Poklukar. Bili pa smo tudi na turistični kmetiji Trnulja, kjer smo se s kmetijskim ministrom dr. Jožetom Podgorškom pogovarjali o vsebini predloga strateškega načrta skupne kmetijske politike v vrednosti 1,2 milijardi evrov za trajnostni razvoj slovenskega kmetijstva in podeželja. Dobro večer. Začetek predsedovanja Republike Slovenije Svetu Evropske unije je sinoči na Bleskem otoku slovesno uvedla premiera baleta Povodni mož po konceptu in v koreografiji Edvarda Kluga ter v izvedbi Slovenskega narodnega gledališča Maribor. Minister za kulturo Vasko Simoniti, ki je imel na otoku uvodni nagovor, je med drugim dejal, da si bo Slovenija v času predsedovanja prizadevala uresničiti vse zadane naloge, ter si hkrati prizadevala, da bo Evropska unija še naprej prežeta svobodnim izražanjem misli. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen pa je svoj govor začela in zaključila z besedami prvega slovenskega predsednika Milana Kučana, izrečene na dan državnosti pred 30 leti. Danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan, so besede, ki so se po mnenju predsednice Evropske komisije zapisale v zgodovino Slovenije in tudi celotne Evropske unije. Von der Leyenova je spomnila tudi, da je pristop Slovenije v Evropsko unijo leta 2004 skupaj z ostalimi državami začel graditi enotno Evropo. Dodala pa je, da je bila Slovenija prva od teh držav, ki je prevzela evro in nato še predsedovanje leta 2008. Ti dosežki Slovenije po njenih besedah odražajo tudi bogato in dolgo zgodovino tega naroda, ki je bila polna bojev, odločnosti in tudi izpolnjevanj. To je po njenih besedah zgled za vse nas, ko se oziramo k času, ko bomo premagali pandemijo in ko poskušamo oblikovati boljšo prihodnost za novo generacijo. Spomnimo, med drugim so evropski komisarji in predstavniki slovenske vlade včeraj na Brdu pri Kranju govorili o evropskem zelenem dogovoru, digitalni preobrazbi, okrevanju in odpornosti, zunanjih odnosih s poudarkom na Zahodnem Balkanu ter o migracijah, varnosti, vladavini prava in konferenci o prihodnosti Evrope. To so tudi prednostne naloge slovenskega predsedovanja. No in v studiju se mi je zdaj pridružil državni sekretar v kabinetu predsednika vlade zadolžen za koordinacijo mednarodnih zadev in zadev Evropske unije, dr. Igor Senčar. Dobro večer. Dobro večer. Predsedovanje je prevzela Slovenija, prvi dan je za nami, včeraj še, lahko rečeva, s pravlično slovesnostjo na Blejskem otoku. Kakšni so vtisi po prvem dnevu, ne? Je to zdaj predvsej večji dogodek, kot je bil pred 13 leti ali ne, Slovenija ima neke izkušnje s predsedovanjem? Ja, ima izkušnje. Dogodek, ki ste ga omenili, je bil res pravličen. Vreme se je k sreči res razjasnilo pravočasno. Vsi so bili navdušeni nad proslavo. Dan je bil pa zelo nabito poln z prihodom Evropske komisije, z razpravo o prioritetah, predsedovanja o načrtih. In težko je zdaj delati neke primerjave s prvim predsedovanjem. Vsako predsedovanje je v svojevrstnem kontekstu in je seveda pomembno. Ja, teme, ki so prednostne, ne, in jih je Slovenija izbrala za ključne v tem 6-mesečnem obdobju predsedovanja Svetu Evropske unije, med drugim odpornost, ne, zeleni prehod, okrevanje po krizi COVID-19, Zahodni Balkan je nazadnje in to me namignila tudi že sama predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, vladavina prava. Skratka, so, kako je bilo izbrati te prednostne naloge, so prave, se tukaj strinjate, je konsens z Evropsko komisijo? Absolutno, z Evropsko komisijo je velik konsens, da so to pravilno izbrane prioritete. Seveda, te prioritete so bile izbrane glede na kontekst, v katerem živimo. Prizadela nas je huda pandemija, ko se je oblikoval program Tria
je kmalu zatem Slovenija nastopila oziroma sedanja vlada nastopila svoj mandat en dan potem, ko je bila razglašena epidemija. In predsednik vlade je tedaj takoj pozval ostala dva člana trija, torej Nemčijo in Portugalsko, da na vsak način je treba uvesti v prioritete odpornost na krize, potem naučene lekcije iz krize, v kateri smo, in gradna odpornosti in boljšega kriznega upravljanja v prihodnje. To je na neki način že bilo potem začeto v času nemškega predsedstva, v času portugalskega in se bo nadaljevalo zdaj v času slovenskega. Te prioritete so zelo smiselno izbrane. Na te prioritete so se pa potem zelo smiselno navezale še te, ki ste jih omenili, torej zeleni in digitalni prehod. Ne. Če mi zdaj naslovimo sedanjo krizo in ukrepe oblikujemo na način, da bomo prišli do boljše, večje odpornosti, je že seveda smiselno, da ima ta odpornost neko smer. In ta smer je ta, da izkoristimo ta krizni čas in sredstva, ki smo jih zato oblikovali, v usmeritev v bodoče prebojne tehnologije in v tisto, kar so lahko naslednji izzivi, in to je zeleni prehod in digitalni prehod. V tem smislu se v bistvu gradna odpornosti in okrevanja, ukrepi za okrevanje nekako smiselno dopolnjujejo, imajo neko strateško smer. To je potem še problem naše soseščine. Ne. Če želimo, da bo Evropska unija oziroma Evropa celovita, svobodna in v miru sama seboj, moramo temu primerno oblikovati našo geopolitično vizijo. In ta je, da se je po padcu železne zavese pojavila ne samo priložnost, ampak zgodovinska nuja združiti to umetno ločeno Evropo. In tu seveda naloga še ni dokončana. In če mi ne bomo nadaljevali in se primerno osredotočili veliko bolj kot doslej, v ta prostor še vedno ne popolnoma združene Evrope vstopajo drugi igralci z svojimi strateškimi geopolitičnimi vizijami, ki niso nujno ravno v skladu z evropskimi interesi. Ko smo ravno pri temi Zahodnega Balkana, ki ste jo sami omenjali, toliko nekega prahu se je odvigalo okrog tistega non-paperja, ki ga potem ni bilo, ampak kakšno je po vaše dolgoročno vprašanje, recimo konkretno, vemo, evropske integracije Kosova, ki še ni enotno mednarodno priznan, tukaj je Makedonija in nazadnje Srbija, in vprašanje razdaljene Bosne in Hercegovine, ne, neko novo risanje meja na Zahodnem Balkanu, verjetno ne pride upoštevane. Kar je za Zahodni Balkan pomembno, je, da imamo celovito sliko pred očmi in se tega problema zavedamo z geopolitičnega vidika, ne zgolj z tehničnega, kot smo se doslej. Tehnični proces približevanja in harmoniziranja zakonodaje in potem tudi pogajalski proces je zelo počasen, je temeljit, ampak počasen od tistih obljub leta 2003 na vrhu v Solunu, je minilo že kar nekaj časa, medtem je Evropska unija bila soočena z mnogimi krizami in je širitev in zaokrožitev združevanja Evrope nekako zgubila mesto na prioritetni lestvici agende evropskih voditeljev. Tisto, kar je zdaj potrebno, je, da se vendarle vrne na bistveno višje mesto in da se tega problema lotevamo celovito. Vsi te posamezni problemi, ki ste jih omenjali, in odprta vprašanja, imajo neko medsebojno povezavo. In če želi Evropska unija igrati geostrateško vlogo, kot tudi govori komisija, in mi to pozdravljamo, potem seveda je nujno imeti bistveno bolj strateški pristop do držav Zahodnega Balkana, jih usmeriti še bolj v reforme, ampak tudi ta obljuba dejanskega vstopa v Evropsko unijo mora biti nekaj več kot zelo oddaljena obljuba. Postati mora tako oprijemljiva, da bo navdihovala tako politike v regiji, kot tudi državljane.
Dobro, ampak gospod Senčer, ne, mi imamo tukaj neke vrste razkol znotraj Evropske unije obstoječ, ki je postal intenziven v zadnjem letu dni, morda v zadnjih dveh letih, ne vemo, na nek način si Brusel želi disciplinirati državi, kot sta Madžarska in Poljska, ki imata očitno drugačne vrednote oziroma zagovarjata neke drugačne vrednote kot morda bruseljski birokrati, zakonodaja, ki jo je verjetno treba spoštovati, ne, ampak vemo, da je včeraj predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen dejala ravno to, ne, da se bo Slovenija morala ukvarjati tudi z vladavino prava. Na kaj je po vaše to letelo, ne? Danes nekateri evropski časopisi poročajo celo o tem, da je bila tiskovna konferenca, da so bili odnosi med predsednikom vlade in Ursula von der Leyen ledeni, hladni. Ste tudi vi videli zadevo tako? Ne, zadeve nisem tako videl. Prvič, vladavina prava je ena od naših prioritet. Znotraj Evropske unije poteka vsakoletna razprava in cikl razprav o vladavini prava. Tako horizontalen vidik razprav kot specifičen, ki bo letos usmerjen na 5 specifičnih držav članic. Tako bodo v nekem časovnem zajemu vse prišle na vrsto. Ampak tisto, kar je tu potrebno poudariti, je, da je pri vprašanju vrednot in vladavine prava potrebno upoštevati sedanjo Lizbonsko pogodbo, ki je dovolj jasna, se pa tukaj razlikujejo države članice pri interpretaciji. Mi mislimo, da je nujno potrebno imeti tu zelo jasne in razčiščene pojme. O vladavini prava v končni fazi ne gre odločati z vsakokratno politično večino, ki je spremenljiva tako v parlamentu, kot mora biti v sestavi komisije, ampak mora imeti vedno končno besedo sodna instanca. To je tisto, za kar se mi prizadevamo, za kar se je prizadevala Slovenija tudi v času pogajanj za ta veliki finančni paket pomoči za okrevanje in obnovo, da je tudi v smislu pogojevanja, ki so ga nekateri želeli, zelo jasno, s čim se v resnici pogojuje in kdo ima pri tem zadnjo besedo. Slovenija pri tem zlasti tudi kot predsedujoča, pa tudi sicer, želi igrati vlogo poštenega posrednika. To pa pomeni, da je potrebno prisluhniti tudi tistim državam, ki so morda videne kot države, ki še vedno so pač med najnovejšimi članicami, ampak pri tem upoštevati tudi njihove specifike. Specifiko problemov, s katerimi smo bili vsi soočeni, ki smo šli in smo še v procesu dokončanja tranzicije. Tranzicija ni zgolj ekonomska, ampak je tudi politična in je tudi v smislu politične kulture in tudi v smislu izgrajevanja pravosodnega sistema, kakršen ga želimo imeti, ko imamo pred očmi evropsko normalnost. In o tem je tudi tekla beseda včeraj na srečanju kolegija komisije z slovensko vlado in mislim, da je bil razgovor zelo odkrit, produktiven in edino na ta način je možno v bistvu graditi medsebojno zaupanje in tudi soglasje o potrebnih korakih. Je bil torej tudi turbulenten, kot so pisali nekateri mediji, ne? Vemo, da je odmevala odločitev Fransa Timmermansa, da se ne slika s predsednikom vlade Janezom Janšo. Kako ste vi razumeli to potezo? To je pač njegova poteza. Šlo je za soočenje z realnimi vprašanji. Ne vem, morda nekateri niso na to navajeni, ampak slovenska stran je želela govoriti o realnosti vprašanj, ki se pojavljajo bodi si v političnem, bodi si v medijskem prostoru. Kakšna je resnična realnost teh vprašanj in tudi z vprašanjem, kako se v resnici tega lotiti, da bo to v skladu z evropskim pravnim redom. O marsičem bi se še morala pogovoriti, pa nimava časa, verjamem, da ga bova še imela kakšno priložnost v teh 6 mesecih, če zaključiva tale pogovor z evropskim načinom življenja, ki je ena izmed prednostnih nalog, ki jih bo Slovenija obravnavala. Kaj po vaše danes evropski način življenja pomeni v ožjem pomenu in kako se bodo tu morda
države, kako se bodo tudi morda države stale nasproti z drugačnimi pogledi? Evropski način življenja je sicer zelo širok pojem. Tisto, kar mi želimo, da bo Evropska unija takšna, skupna politična tvorba, ki bo omogočala zaščito tako evropskih vrednot, kot tudi nacionalnih vrednot in identitet, da bodo lahko v resnici še naprej uspevale, rasle, se razvijale. Tu ena od teh temeljnih vrednot je seveda vladavina prava. Upoštevati in spoštovati enake kriterije pri obravnavi vseh in vsakogar, ne biti pristranski pri tem, upoštevati tudi specifične okoliščine, k evropskemu načinu življenja spadajo seveda vrednote, v katerih lahko in tudi mora teči razprava. Tu nikoli ni neke absolutne enotnosti, saj Evropska unija je vendarle imela zamoto v ustavni pogodbi združeni v različnosti. In ta raznolikost, ki je pa vendarle v nekem skupnem temeljnem okviru, je tisto, kar nas bogati in o tem seveda mora teči beseda. Ne nazadnje pa tu tudi evropski model športa, za katerega mislim, da se vsi v Evropski uniji zauzemamo in je tudi eden od poudarkov pri slovenskem predsedovanju znotraj tega dosjeja evropski način življenja. Ja, in recimo zanimiva debata je bila ravno okrog prihodnosti, ne, evropskega klubskega nogometnega tekmovanja, neka zaprta superliga, pravzaprav bi bila amerikanizacija, ne, evropskega športa. Tako je, to ni res evropski model športa. Evropski model športa je zelo odprt, inkluziven, ima veliko prostora tudi za prostovoljstvo, tudi za amaterizem in res za nek drugačen pristop. Ne? In iz te reakcije, ne, ki ste jo, na katero ste nakazali, v bistvu zelo odklonilne, je razviden nek političen momentum, ne, ki ga tu velja izkoristiti, kajti te vrednote je potrebno ščititi. Vrednote je treba živeti in morajo biti navzoče. In hkrati jih pa moramo ščititi tudi. Ja. Ja, in to je potem, ne, dejansko tudi slovenska vlada na strani UEFE. Gospod Fenčer, najlepša hvala za obisk v našem studiu in seveda uspešno delo. Hvala lepa. Nov dan, novo opozorilo slovenskih znanstvenikov, da nas z vidika širjenja koronavirusa, glede na trenutni položaj, že konec poletja in jeseni ne čaka nič dobrega. Poleg že obstoječega virusa Delta obstaja tudi virus Delta 1.1. Virus je bolj agresiven in virulenten, a to ne pomeni, da je več hospitalizacij ali da je potek bolezni kakorkoli težji. Gre le za to, da se virus hitreje širi. Zelo dovzetni za različico delta virusa pa so mladi in preostali, ki še niso bili cepljeni, je dejal danes Borut Štrukelj z Fakultete za farmacijo. Če so pri osnovni različici koronavirusa strokovnjaki ocenili, da je potrebna 60-odstotna precepljenost, je pri bolj agresivni različici delta potrebna od 75-85-odstotna precepljenost. Ta cilj do jeseni ni dosegljiv. Pogojno bi ga lahko dosegli le, če bi pospešili cepljenje in če bi bilo več mladih asimptomatsko bolnih. A za zdaj nam slabo kaže. Število cepljenj kljub vsem akcijam namreč upada. Dobro večer, gospod minister za zdravje, Janez Poklukar. Dobro večer. Zakon vreden skoraj 2 milijardi evrov, ne, prinaša investicijo v infrastrukturo, modernizacijo in digitalizacijo. Vi pravite, da je bilo uničenih praktično 85% infrastrukture. Koliko časa potrebujemo, da bodo vidni rezultati vlaganj, da bodo to na svoji koži občutili tudi ljudje? Glejte, zakon o zagotavljanju sredstev za investicije v slovenskem zdravstvu v obdobju 2021 do 2031 je eden od prvih strateških zakonov v zdravstvu, ki bo omogočal planiranje in zagotavljanje javne zdravstvene mreže na dolgi rok. Tako kot ste povedali, je iztrošenost infrastrukture in pa opreme v javnih zdravstvenih zavodih dosegla 85%. In seveda tega se ne da odpraviti oziroma korigirati čez noč, zato potrebujemo nek sistemski strateški zakon, ki bo to planiral in urejeval na dolgi rok in postavil pogoje dela,
in omogočil kakovost izvedbe storitev na nivo, kot si prebivalci Slovenije zaslužijo in seveda tudi zaposleni v zdravstvu potrebujejo ustrezne pogoje, če hočejo še naprej opravljati optimalno svoje poslanstvo. Ampak v kako kratkem času pričakujete neke vidne rezultate? Vete, zakon predvideva 10-letno izvedbo teh ukrepov. Res pa je, da v začetnih 5 letih bo ta intenzivnost bistveno večja kot pa v zadnjih 3, na primer. Kajti vemo, najprej bomo gasili požare, nato pa korak za korakom strateško postavljali mrežo, renovirali določene javne zdravstvene zavode, omogočili specializacijo javnim zdravstvenim zavodom, obnavljali opremo in pa tudi informacijsko tehnologijo, ki je ta trenutek ravno tako potrebna te nadgradnje. Ja, kot vemo, se je tudi preplačevala medicinska oprema v zadnjih letih. Zdaj vemo, da je v okviru Ministrstva za zdravje neka strokovna skupina pripravljala ukrepe, kako bi se seveda tudi to področje uredilo. Nekateri zdravniki, ki so sodelovali v okviru skupine zdravstvo, pika.si so takrat odšli. Kaj se dogaja na tem področju? Se bo uredilo tudi na področju nabav, da se seveda ne bo v Sloveniji plačevalo praktično najdražje? Absolutno je potreba na področju javnih naročil v zdravstvu narediti pomembne korake. Skupina, ki je delovala na Ministrstvu za zdravje, je podala nekaj taktnih predlogov in verjamem, da e-dražba in pridobitev referenčnih cen iz evropskih držav so lahko oziroma morajo biti tista podlaga, na katerih bomo delali na daljne korake. In na Ministrstvu za zdravje smo že pozvali tudi ostale članice Evropske unije, da nam pošljajo cene medicinskih pripomočkov, na podlagi katerih bomo seveda probali pridobiti oziroma narediti referenčne cene in skladno s temu tudi potem omogočiti našim izvajalcem zdravstvenih storitev oziroma javnim zdravstvenim zavodom, da čim bolj učinkovito pristopijo k izvedbi javnih naročil oziroma k samim nakupom. Včeraj je pediatrično kliniko obiskala predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen skupaj s premierjem Janezom Janšo. Vi ste ju sprejeli. Kaj je še videla gospa von der Leyen? Je bila zadovoljna s slovenskim načrtom investicij v zdravstvo, na zadnji načrtom za okrevanje in odpornost, ki se dotiče zdravstva? Ja, v veliko čast in veselje je seveda zdravstvenemu resorju, da je predsednica Evropske komisije obiskala prav zdravstveno inštitucijo ob seveda novici, da je načrt za okrevanje in odpornost strani Evropske komisije za Slovenijo potrjen. Sama je zdravnica, ne? No, to je verjetno še dodatno pripomoglo oziroma motiviralo, da se prepriča, kaj na področju zdravstva v Sloveniji počnemo in kam si želimo. In seveda na pediatrični kliniki Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana je bila predstavljena telemedicina, ki smo jo uvajali v času koronavirusa. Potem so bile predstavljene obe projekcije infekcijskih klinik, tako v Mariboru kot v Ljubljani. Potem so bile predstavljeni strokovni dosežki, vse tisto, kar danes že živimo in izvajamo in bo seveda v naslednjih korakih sofinancirano oziroma financirano strani načrta za okrevanje in odpornost, kar je ključno, da bo naše zdravstvo bolje pripravljeno na nove krize. Poglejte, včeraj je bil naš gost v studiju zdravnik, specialist medicine izgoreli kadri, porast drugih bolezni v bolnišnicah je bil njegov glavni problem, s katerim se oni in kolegi soočajo v zadnjih dneh, namreč ta post-covidni učinek, da zdaj vendarle prihajajo na zdravljene tudi ljudje, ki se prej morda za obisk bolnišnic zaradi covid krize niso odločali, pravijo, da so izgoreli, da zdravniki niso bili nekateri že leto dni na dopustu, češ dogaja se odhod medicinskih sester. Skratka, ste vi s temi očitno kar precej težkimi in neugodnimi razmerami seznanjeni? Absolutno. Ne nazadnje tudi prihajam iz javnih zdravstvenih zavodov, s katerimi smo z največjim našim kliničnim centrom še v času epidemije reševali vsakodnevne kadrovske stiske. Dejstvo je, da si na področju kadrov želimo bodoče
neko stabilno strategijo in tudi zakon, ki smo ga omenili na začetku, se pravi zakon o zagotavljanju sredstev za obdobje 2021-2031, ne prinaša samo sredstev za investicije v infrastrukturo, IT opremo in pa drago medicinsko opremo, temveč tudi zavodom, ki zagotavljajo kadre za zdravstvene poklice. Tako so namenjena sredstva za obe medicinski fakulteti, kot tudi za ostale fakultete iz področja zdravstva. Brez odličnega kadra, ki ga imamo v slovenskem zdravstvu, epidemije ne bi zmogli. In 16 mesecev epidemije pušča svoj davek. Ljudje so utrujeni, ljudje so zgarani in tudi zato, da preprečimo nadaljne preobremenitve slovenskega zdravstva, je potrebno pristopiti k cepljenju. In po drugi strani pa, če bomo sprostili obremenitve zdravstva z vidika epidemije, bomo lahko ponovno v celoti izvajali preventivne preglede, vse prepotrebne operacije, posege, preglede in seveda teh zadržkov oziroma manjkov, ki jih imamo morda ta trenutek v zdravstvu, seveda ne bo. No, četrti val jeseni naj bi se skoraj zagotovo zgodil, vsaj če poslušamo strokovnjake, ne nazadnje, tudi vi v zadnjih dneh na to glasno opozarjate. Ne, problem je, zdaj Slovenija, včeraj smo slišali tudi po evropskih merilih, celotna obarvana v zeleno. Ukrepi so se sprostili, vidimo dovoljeno izbiranje ljudi, ne, odprte so pravzaprav restauracije, gostilne, celo diskoteke, bodo nekatere obratujejo. Interes med ljudmi za cepljenje pa pada. Ne. Kako obrniti ta trend navzgor in koliko časa imamo, da se izognemo recimo septembrskemu valu? Sam osebno ocenjujem, da je situacija še vedno resna. To pa zato, ker sem prepričan, da nam trenutne številke, ki kažejo na dnevno število okuženih, dajo lažno varnost. In v neposredni bližini imamo različico koronavirusa Delta, ja, in je že povzročila v številnih državah pomemben porast okužb. Potrebno je izpostaviti, da tudi v Sloveniji v zadnjem tednu beležimo več kot podvojitev koronavirusa variante Delta in resnično je edina prava obramba zoper koronavirus oziroma Delta varianto cepljenje. Zato je seveda z moje strani lahko edini poziv, da se vsi skupaj cepimo, kajti edino to lahko prepreči dejstvo, da se bomo v jeseni pogovarjali, kakšno obliko šolanja bomo omogočili otrokom. Ja? Kako bo epidemija vplivala na duševno zdravje otrok? Kako, katere gospodarske panoge bomo zapirali? Je to gostinstvo, je to turizem? Od tega bodo odvisna delovna mesta, plače. In ko gledaš na eni strani, kaj vse je ogroženo, v primerjavi s tem, kaj vse cepljenje prinaša, mislim, da ni težko izbrati. Zato bi podal tukaj slogan, ki sem ga včeraj slišal na terenu oziroma prejšnji dan v Podravju. Zdravstvenemu domu Lenart, odprimo življenje in cepimo se. Gospod minister, hvala za obisk v našem studiju. Hvala tudi vam za povabilo. Minister za kmetijstvo dr. Jože Podgoršek je na današnji novinarski konferenci predstavil predlog strateškega načrta skupne kmetijske politike. Ambiciozen predlog strateškega dokumenta vsebuje intervencije prvega in drugega stebra skupne kmetijske politike v vrednosti 1,2 milijarde evrov za trajnostni razvoj slovenskega kmetijstva in podeželja. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano bo v okviru javne razprave o predlogu strateškega načrta, ki jo pričenja danes, do 15. avgusta organiziralo več javnih posvetovanj po Sloveniji. V skladu s predlogom uredbe o strateških načrtih mora Slovenija svoj predlog Evropske komisiji predložiti v odobritev najkasneje do 1. januarja 2022. O vsebini strateškega načrta smo se danes z ministrom Podgorškom pogovarjali na turistični kmetiji Trnulja, kjer danes Ministrstvo za kmetijstvo ob začetku predsedovanja Slovenije Svetu Evropske unije na večeri gosti 50 tujih novinarjev. Torej, gospod minister, dr. Jože Podgoršek, lepo pozdravljeni. Lepo pozdrav. Tukaj na ekološki kmetiji gostite 50 tujih novinarjev. S čim jih boste pravzaprav seznanili, kaj je namen njihovega obiska? Nedvomno je namen obiska predstavitev tudi kulinaričnih posebnosti naše države. Letošnje leto je Slovenija kulinarična destinacija in smo ponosni na to. Predvsem to je
ta vizualni vidik tega obiska, predvsem pa jim želimo predstaviti prioritete slovenskega predsedovanja z področja, ki ga sam pokrivam, torej kmetijstva, gozdarstva, prehrane, ribištva, v času našega predsedovanja v tej drugi polovici letošnjega leta. Včeraj ste bili tudi vi na Brdu pri Kranju, ne, ob začetku predsedovanja Slovenije Svetu Evropske unije. Nekako ste se skupaj s ministrom Vizjakom udeležili panela, kjer je bilo govora o zelenem prehodu. Vi ste govorili o področju kmetijstva. Kaj so torej v okviru zelenega prehoda zdaj ključne naloge vaše? Nedvomno je celotna skupna kmetijska politika in politični dialog, ki je bil politični dogovor, ki je bil sprejet tik pred koncem portugalskega predsedstva, zelo reformno naravnan. V njem so nekatere novosti, tudi z vidika zelenega, ozelenitve skupne kmetijske politike, kajti povsem na novo se v skupno kmetijsko politiko upeljuje tudi ukrepi intervencije za podnebje in okolje v prvem stebru, torej v stebru neposrednih plačil. Tega do sedaj ni bilo. Kar pomeni, da bodo morala kmetijska gospodarstva že za neposredna plačila izpolnjevati nekatere okoljske vsebine, torej bolj sonaravno kmetijstvo, trajnostno kmetijstvo, govorimo v tem primeru na primer o rastlinah, ki vežejo dušik, o medovitih rastlinah, pri trajnih nasadih, na primer o tehnologiji brez herbicidov in tako naprej. Skratka, to bodo nekatere intervencije v prvem stebru, stebru neposrednih plačil, in kar 25% teh neposrednih plačil, tega prvega stebra, bo potrebno nameniti za te okoljske vsebine. To je res novost v skupni kmetijski politiki vseh celotne Evropske unije in torej tudi držav članic. Ravno tako tudi v drugem stebru, ko govorimo o programu razvoja podeželja, moramo vsaj 35% sredstev nameniti za ravno tako okoljske vsebine, podnebne ukrepe, okoljske ukrepe. Tukaj je Slovenija v tem drugem stebru ne rabi zardevati, ker smo že sedaj daleč presegli teh 35%. Zato sem prepričan, da bomo tudi v novem programskem obdobju lahko poiskali tiste ukrepe, zato da bomo tudi s pomočjo finančnih ukrepov, skupne kmetijske politike, naslavljali tudi trajnostno pridelavo hrane, prilagajanje na podnebne spremembe, torej mreže proti toči, namakalni sistemi, sistemi za preprečevanje pozebe. Z tega zornega kota si upam trditi, da je novo programsko obdobje oziroma skupna kmetijska politika tega novega programskega obdobja precej bolj zeleno naravnana, kot je to v tem oziroma v kateremkoli do sedaj bilo. Ja, vi ste javnosti predstavili ne ravno danes strateški načrt skupne kmetijske politike. Morate pa prepričati tudi Evropsko komisijo, ne, da je dovolj dober, do konca leta morate načrt oddati. So morda kje kakšni pomisliki, kje pričakujete še morda več poglobljenega dialoga? Nedvomno je današnji dan pomemben, ker predstavlja začetek dialoga z vsemi deležniki. Mi smo pripravili predlog strateškega načrta, ki ga bomo sedaj skladno z dogovorom z vsemi nevladnimi organizacijami v javni obravnavi usklajevali mesec in pol. Smo podaljšali na pobudo nevladnih organizacij za pol meseca, vendar je pa potrebno vedeti, da prav veliko časa nimamo, zato ker tudi prej nismo mogli izvajati te razprave, ker ravno v ponedeljek, ta teden je bil ta politični dogovor končno potrjen tudi na svetu kmetijskih ministrov in smo šele se prej ni dalo začeti, konec leta ga moramo pa oddati na komisijo. V tem vmesnem času pa nas čaka še, kot že ugotavljamo, usklajevanje z deležniki, ravno tako celovita presoja vplivov na okolje tega celotnega strateškega načrta, potem še medresorsko usklajevanje z drugimi resorji, sprejeti ga mora tudi vlada in potem gre na Evropsko komisijo. Dialog bo zagotovo zelo zanimiv. Naj omenim, da smo že v tem času, od leta 2018 naprej, že intenzivno izvajali razno razne pripravljalne sestanke, SWOT analizo z našimi deležniki, imeli preko 70 različnih sestankov, dogodkov. Seveda nas je epidemija malo ustavila v duhu tega neposrednega usklajevanja na dogodkih v živo, ampak vendar le menim, da smo naredili en pomemben temelj že pri nastajanju tega dokumenta, ne nazadnje tudi resolucijo,
ki smo jo sprejeli leta 2019, naša hrana po deželi in naravni viri od leta 2021 naprej. Že v tej resoluciji, za to resolucijo je bila narejena široka razprava, tudi širok vsebinski konsens. Seveda, sedaj pa v strateškem načrtu govorimo tudi o finančnem razrezu. To je pa vedno ključno vprašanje z našimi deležniki. Tudi danes smo se dogovorili na svetu za kmetijstvo kot posvetovalnem organu ministra, da do prve javne predstavitve, ki bo 14.7. tudi v živo, da do te prve javne predstavitve naredimo tudi dodatne kalkulacije, dodatne izračune, kaj to pomeni za glede na obstoječe stanje. Tako da nas čaka zagotovo pomemben dialog. Moram pa priznati, da smo verjetno marsikoga presenetili z ambicioznostjo ali pa drugačnim pogledom tega strateškega načrta. Celo en del sredstev neposrednih plačil smo prenesli v drugi steber, kjer omogočamo te neposredne investicije na kmetijska gospodarstva, na živilsko predelovalni sektor. Torej, številne te inovativne rešitve smo predstavili v njem, sedaj je pa na vseh nas, da poskušamo zadevo uskladiti. Samo še tole, ne samo slovenska, tudi evropska kmetijska politika, tako smo včeraj slišali, je na neki prelomni točki, nekako ne bi bila v prihodnje še bolj usmerjena k samim potrošnikom, kaj si v resnici želijo, kakšnih produktov si v resnici želijo. Nedvomno in tudi v našem slovenskem strateškem načrtu naslavljamo nedvomno te vsebine preko ukrepov sodelovanje kratkih verig, torej številni ukrepi so tisti, ki bodo spodbujali neposredno komunikacijo verige s potrošniki, verige preskrbe s hrano s potrošniki in to se želi seveda tudi celotna Evropa. Ne nazadnje menim, da nam je korona, epidemija, kriza jasno pokazala, da je veriga preskrbe s hrano eno od strateških samih področij v vsaki državi, kajti lani marca nismo bili čisto prepričani, ali bomo imeli še čez ob tej epidemiji, če bi se nadaljevala, ali bomo imeli res zadosti hrane za nakrožnike. Hvala Bogu je bilo vsega dovolj, tudi z blagovnimi rezervami smo ves čas dopolnjevali te strateške zadeve, ampak vendarle, vprašanje je pa na mizi in zato tudi mi kot predsedujoča država naslavljamo strateškost verige preskrbe s hrano tudi v času našega predsedovanja na celotnem tem evropskem parketu. Gospod Podgoršek, najlepša hvala. Hvala tudi vam.